memory, želim poudarjati, da v nobenem primeru ne želim popolnoma prisegati recimo na to teoretsko in metodološko izhodišča, vendar pa mislim, da združujejo veliko konceptov dosedanjih, ki so se uveljavljali v humanistiki in družboslovju, torej potem po tej kompleksni obravnavi nekih družbenih procesov, ki jih moramo vselej gledati tudi z današnjega vidika, oziroma se zavedati, da ta današnji vidik opredeljuje našo interpretacijo. Ne, torej, da zelo je že znan rek, vsaka generacija piše svojo zgodovino. In prav z tega vidika seveda se je potrebno zavedati, se mi zdi, te opredelitve kulture spominjanja tudi na pogled torej gradnikov naše današnje skupnosti, vključno z miti, z zgodovinskimi dejstvi, predvsem pa zgodovinska dejstva so tista dejstva, ki jih zgodovinari ali obelodanimo ali ne. Tudi tega se moramo zavedati in zato je še toliko bolj priročno, kar smo imeli tudi poseben sklop spominjanje in pozaba. Ne. Ta pozaba vsake toliko privre na dan in mora privreti in je tudi ta konstitutivni del oblikovanja neke identitete posameznih skupnosti, kulture spominjanja, zgodb, ki tvorijo posamezne skupnosti, ki se jih ne smemo nikakor sramovati, ne, ali podobno, jih obravnavati seveda v pravem interpretacijskem pogledu kot del naše kulturne dediščine. Torej, kulturno dediščino kot tako sam smatram kot izjemno pomembno družbeno, težko reči vrednoto, družbeni kapital, pravzaprav. To je totalni družbeni kapital, lahko kapital v smislu, Marksovem smislu, ne, tistega, kar lahko vlagamo v našo sedanjost in bodočnost, to je naše znanje, ne, naše znanje, to je naša tradicija, ki je tudi v, bi rekel, splošnem kontekstu morda še premalo ovrednotena. Ne bi se sedaj poglabljal v kakšne specifike, ampak recimo samo pri vrednotenju BDP-ja na svetovni ravni, recimo okoljski faktori imajo tri kategorije, medtem ko faktor kulturne dediščine nobenega, razen morda, če bi bil zajeti v izobraževanju. Ne. Toda prav ta kulturna dediščina seveda predstavlja bistvo podlage kulture spominjanja in osnov identitetnih obrazcev, na podlagi katerih seveda smo sami vključeni v neke določene skupnosti, ki smo jih želeli seveda tudi v okviru tega projekta predstaviti. Mislim, da smo to uspeli, predvsem s tem interdisciplinarnim pristopom, s pristopom torej ne zgolj zgodovinskim, na podlagi zgodovinskih dejstev, temveč tudi predvsem na podlagi raznih umetniških, umetnostnih produkcij, torej od literature, poezije, ljudskega slovstva, filma, glasbe, ne, torej skratka na več družbenih področjih, ki pravzaprav lahko odslikavajo to kulturo spominjanja na posamezna obdobja, območja, teritorialna, identitetna, kot taka. Ne, in zato so, vsaj po mojem mnenju, izjemno privlačna za naše humanistične družboslovne študije. Prosil bi zdaj seveda tudi vas, da se vključite
vključite, morda k tem zaključnim razmišljanjem, opozorite na morebitne neke, kar bi si želel, tematike, ki jih še nismo obelodanili, pa bi jih kazalo v sklopu tovrstne obravnave, in pa tudi sicer, no, glede na tematike, ki se lahko odpirajo tudi ob hipotezah, ki smo jih razvili v okviru tega projekta. Ja, jaz bi samo tako rekel, je bilo, mislim, zelo zanimivo, tudi predvsem naporno, mislim, tudi za vse tiste, ki smo poslušali ves čas ali pa skoraj ves čas, ker se zdaj se tudi spite. Včeraj smo nekatere tematike tudi opozorili na nje, da bi bilo vredno jih nadaljevati, tudi danes nekatere. Mislim, da se nabralo tudi zelo veliko novih idej. Nobena zadeva kot noben projekt ni zaključena. Mislim, je ena faza, ki je zanimiva in dobra in koristna, ker odpira tudi nove. Ne? Zaradi tega tukaj samo čestitke. Bi to hotel podariti, da recimo vsaj v teh treh zadnjih, ki niso bili deležni ene večje diskusije, ker ni več tudi toliko časa, so se mi zdeli vse zelo zanimive, predvsem prva dva, pri tretjem sem jaz sodeloval. Pri prvi je ta mitizacija, ki je v bistvu izjemno trdo živa, in bi bilo recimo zanimivo, in tukaj jaz nisem poznavalec, preveriti, koliko je sam režim Habsburžanov v bistvu pripravljal teren in vodil tole propagando, da se je ustvaril tale mit okoli Franca Jožefa ali pa, kot je rekel kolega Antoličič, naš cesar. Ne? To glede mikroštudije, ki je predstavila Mateja, Matjašič Friš, mislim, da je zelo zanimive in koriste te mikroštudije. Mi je prišlo na misel tudi recimo primer, recimo več ali manj v tistih letih šolanja v Trstu, ki sicer so drugačne dinamike, drugačen kontekst, vendar nekatere usporednice bi lahko bile. In kar me zelo veseli iz njega referata, pač, ker nisem jaz poznavalec prav tiste tematike, me res veseli, da je očitno je virov kar veliko na razpolago, ne? Od arhivskih korespondenc in tako dalje, kar je za nas zgodovinarje izjemno pomembno. To skratka, hvala tudi kolegu Janezu, ki je prebral in da opravičim Darka Friša, pač tretjega soavtorja, je pač se opravičuje, je drugače zaseden in ni mogel biti z nami. Lep pozdrav tudi vsem. Hvala, Gorazd. Res je, da smo že presegli naš odmerjen čas. Vendar pa, če ste še pri volji, vas izzivam na dodatno diskusijo, razmišljanje, morda kak povzetek. No, če ne bom zaključil. Prispevek kolege Avblja v zvezi s Pučnikom, njegovo idejo in podobno, pravzaprav me je spomnil na neko vprašanje, s katerim mora biti se ukvarjam že nekaj časa, ne vem, ali se ukvarjamo vsi, ne, v vsakem pogledu, kaj je resnica. Ne. In v imenu resnice, morda sem pričakoval, da se bo kolega Marjan Horvat, ki ga sedaj pogrešam, oglasil pri referatu kolege Avblja. Torej, resnica v povezavi z izvajanjem oblasti, ne, oziroma
povezavi z tako imenovano argumentirano racionalnostjo, torej, oziroma deliberativno demokracijo, ne, bi lahko to skoraj da enačili s sodobnimi procesi, ki se želijo odvijati v slovenskem prostoru, ne, torej argumentirana racionalnost, ki je poudaril Pučnik, ne, ki je pogoj za legitimnost oblasti, ne, in ki izhaja iz resnice in iz posameznika. Samo zaključil, da je resnica, vsaj po mojem, to, da obstajamo, da smo mi kot posameznik. Kaj je resnica? Resnica, da vidimo, ne, da občutimo, da vemo, da obstajamo, da vemo, da obstoji nekaj ali življenje, svet, mi sami. Ne. In prav zaradi tega sam mislim, da imamo dejansko to pravico, ne, biti obravnavani kot posamezniki in kot posamezniki, torej sodelovati pri oblasti. Zdaj, ali pa je to nujnost, torej ustvarjanje civilne družbe, ker civilna družba po drugi strani zopet pomeni ustvarjanje nekih institucij, kakorkoli že, torej civilno-družbena gibanja se potem prelevijo v institucionalnost. Ampak prav sodobna družba, torej digitalna, ne, kot so pokazali že marsikatere izkušnje, nam toliko bolj kot kdajkoli doslej omogočajo torej to izražanje posameznikovega mnenja, ne glede na to, ali smo del nekih civilno-družbenih gibanj ali ne. Koliko smo pa slišani, pa drugo vprašanje. Zato v mojem sistemu reševanja konfliktov, ne, in ritualov v prvi fazi definiram dar, ne, omadžo, homeč, ki je prisoten od torej predantičnih obdobij, antike v rimskem pravu, v germanskem pravu, slovansko pravo, kakorkoli ga že, torej, o pravotvornosti, ne, o čemer smo govorili danes, se da tudi še veliko razpravljati, ne, koliko so to seveda postavljene na raven nacionalnosti, nacije, ne, so šele produkt zadnjih stoletij. Je pa dejstvo, da smo se tega fakta daru življenja, ne, torej življenja, kot sem rekel prej, ki je edina resnica, zavedli že pred stoletji ali pa tisočletji. In s tem bom končal. Hvala za vašo pozornost, seveda odpiram nenazadnje tudi v zvezi s tem razpravo. No, upam, da se nismo zamorili s tem. Vsekakor, torej želim vam uspešno praznovanje 30-letnice v petek. Vsi ste pa tudi prijazno vabljeni, jutri ob 11. Se bo zgodila predstavitev publikacije 34 avtorjev, posvečene 30. obletnici slovenske države, ki je morda nekakšna druga izvedba, praktična izvedba vseh teh študij, ki smo jih v dveh dneh poslušali. Torej izvedba bo tudi preko videokonference, mislim, da ste
dobili obvestilo, sicer pa je tudi na Facebooku. Zaključim. Po mojem mnenju, ja, smo vsi malo tudi utrujeni. Lahko se samo spomnimo, da so vsi tukaj sodelovali pri tem projektu, ne, to boš ti bolje vedel. In jaz bi se tudi zahvalil, če smem, če nisi mislil že ti, kolegu Zrinskemu, Petru Zrinskemu, ki je bil ves čas z nami in smo večkrat z njim lahko rešili kakšne probleme in nas je opozoril, da na to pa na drugo. Mi smo se že tudi navadili, da nas znale krasno lepo razložiti. Brez tega se ja ne gre. Vsaj v mojem imenu, pa mislim tudi drugih, najlepša hvala tudi Petru. Jaz pa s tem tudi pozdravim vse skupaj, ker imam drugi opravek. Hvala, Gorazd, hvala vsem, se pridružujem, seveda zahvaljujem Petru in ustanovam, ki so sodelovali in ki so bile navedene tudi z logotipi in vsem našem propagandnem gradivu oziroma informacijskem. Pa naj povem seveda, da je tu nosilec projekta bila Filozofska fakulteta Univerze v Mariboru v sodelovanju z Inštitutom Irisis Kopra oziroma Marezik, z Inštitutom Nove revije, Zavodom za humanistiko ter z dvema fakultetama Nove univerze, Fakulteto za slovenske in mednarodne študije ter Evropsko pravno fakulteto. Če naj čisto zaključim, verjetno en redkih projektov, nacionalnih projektov v zadnjih letih, ki je vključeval toliko ustanov, ne, odkar je to pri ARRS-ju, našemu poglavitnemu financerju raziskovalnih projektov, ni več v ospredju, strateškem, ne, prej so bili pogoji, recimo v okviru projektov, da si vsaj eno ustanovo pridružil, zdaj temu ni več tako in se je zopet povrnilo stanje, da v glavnem posamezne raziskovalne organizacije prijavljajo projekte, ni pa temu tako v veliko večini naših primerov, torej zlasti v sodelovanju že omenjenih ustanov, ker prav v tem vidimo tudi neke vrste prednosti, ne, prednosti povezovanja, vsaj v slovenskem prostoru, da bomo potem zmožni povezovanja tudi v mednarodnem prostoru, kar pa je ta projekt tudi dokazal z udeležbo kar lepega števila, torej uveljavljenih tujih mednarodnih strokovnjakov oziroma raziskovalcev z tega področja. Hvala, zdaj pa vas ne bom več utrujal. Lep pozdrav, Adijo. se vidimo. Hvala, Srečno, Miša, tudi. čestitke za lepo organizacijo. Nasvidenje.